četrtem tednu vlogmasa, božič je sicer mimo, danes je 27.12., je sreda. Jaz nisem nič snemala zdaj te dni, ker preprosto nisem imela časa, sem bila preveč utrujena. Tako da nisem, pisala za božič mimo, ne, tako da, ampak jaz še bom vedno ta video poimenovala vlogmas, ker se bo pač navezoval na december. In ga bom tudi zaključila s tem vlogmasom. Zdaj, glede na to, da je danes že sreda, bom še nekaj posnela jutri in nekaj v petek. Potem pa bom ta video naložila 30. v soboto in v bistvu zaključila serijo teh decembrskih videov. In nasploh bo to zadnji video v mesecu decembru, v letu 2017, kakorkoli. Kaj sem hodila danes sploh povedati, je to, da sem doma. Zvečer grem na vadbo, po dolgem času. Med prazniki nisem ni nič hodila, dokor sem dost delala, pa nisem mi dalo, ker sem malo preč utrujena. Kaj bom danes govorila? Snemam, ustvarjam vloga. Mi je dala eno idejo, da odgovorim na par vprašanj, glede na to, da gre za decembrski vlog. Da odgovorim pač na par vprašanj in naredim... Jaz sem si zato napisala v moj zvezek in naredim v bistvu video New Year Look Back Year 2017. Mislim, da je 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vprašanj o v bistvu o preteklem letu. Jaz bom se sicer zaradi preteklega leta dotaknila še malo leta 2016 in bom vse skupaj povzela malo v teh vprašanjih. Tako da, snemam, ustvarjam vlogam. Hvala za idejo, pa pojdite pogledati tudi na njen kanal, kjer je odgovorila na ta vprašanja. Kaj si naredila v letu 2017, kar še nikoli nisi? Zdaj, če se malo usmerim še v leto 2016, septembra, sem dala odpoved. To še nikoli nisem. V letu 2017 sem pa odprla svoje SP, kar še tudi nikoli nisem. Tako da ja, lahko bi rekla, da je to bila stvar v letu 2017, ki še definitivno nikoli nisem naredila. Novoletne zaobljube in kako mi je šlo. Ne maram novoletnih zaobljub, si jih nikoli ne dajem. Dobro, ono, bom manj jedla, bom več telovadila. To za mene niso novoletne zaobljube, ki se to obljubila vsaki mesec. Malo se hecam. Ne maram novoletnih zaobljub in si jih tudi nikoli ne dajem. Kaj sem si želela, da bi v letu 2017 dosegla in mi ni uspela? Nisem imela takih želj, želela sem si dobiti zaposlitev. Zaposlitve nisem dobila, ampak sem si jo pa ustvarila sama, tako da je še boljše. Največji uspeh v letu 2017. Definitivno to, da sem odprla svoje SP in da delam za sebe. To sem zdaj že v zadnjih treh vprašanjih povedala, ampak pač to je definitivno to. Kaj bi spremenila v letu 2017? Manj sekiranja, manj obremenjevanja, ker je to čisto brez veze in to si dopovedujem že cel čas, ampak še vedno se obremenjujem in sekiram, ampak to bi definitivno spremenila, pa upam 2018, da bom, pač ne. Potovanja v letu 2017, jih ni bilo, preprosto. Česa se veselim v letu 2018? Nimam nekega posebnega, ne vem, česa se veselim. Veselim se pač videti, kaj se bo dogajalo, kaj se bo dogajalo z mojim podjetjem, kaj se bo dogajalo pač nasploh v letu 2018. Nimam nekega točno začrtanega, česa se veselim. Vedno je fajn, ko se začne novo leto, ker je nekaj na novo pač, ne, pa pustiš tisto staro zadaj in je to to. Kaj še lahko odgovorim od tega? Najboljša stvar, ki sem jo kupila v letu 2017. Tu ne vem, kaj nadgovorim, ker mi nič ne pade na pamet. Mogoče na zadnje eno pomembno dejstvo, ki sem ga spoznala v letu 2017. Pa bi svetovala tudi vsem vam, da zaupate sami sebi in predvsem sami sebi, da se ne ozirate na to, kaj mislijo drugi, ker, ne vem, 10% ljudi okrog vas vam bo želelo dobro, vsi ostali pa bodo pač vam želeli dobro, ampak ko se vam bo dobro začelo dogajati, to za njih več ne bo dobro in bodo škodoželjni postali. Tako da zaupajte sami sebi, delajte to, kar vas veseli, vse probajte, pa probajte kaj novega. To je to.
pa zanesite se prvo na sami na sebe, potem pa na vse ostalo, ker samo vi sami sebi lahko naredite najboljše, vse ostalo pa odvisno kakšne ljudi imate okrog sebe. Tako da to je to. Malo sem povedala o svojem letu 2017, pa malo sem mogoče tudi na 2016, ker se pač to leto ful navezuje na 2016. Tako da, zaključujem današnji video za sredo 27.12. Nagradna igra Makeup Revolution se zaključi 27. torej danes. Tako da bom jutri, v jutrišnjem mojem javljanju, izžrebala nagrajenko za to nagradno igro. In tako da, gledajte naprej. Jaz pa grem zdaj narediti nekaj stvari še, danes, jutri in v petek sem doma, sem prosta, tako da lahko se še malo posvetim drugim stvarem in je to za danes. Se vidimo, čau! Dobro jutro. Danes je četrtek, 28.12. On še spi. Ura je 10.33. Jaz sem danes še prost dan. Pa tudi jutri, potem pa ne več. Danes imamo sicer sestanek zvečer ob 9 v Europarku. Danes moram žrebati nagradno igro. To Makeup Revolution. Skopirala sem si link. Zdaj bom pa spet isto aplikacijo uporabila. Kaj sem delala danes zjutraj? Danes zjutraj sem malo pogledala videe od mojih soblogerk, tako da gledala sem video od Evine Lepotilnice, pa gledala sem videe Our Way Every Day, to mislim, da je bilo novo, pa Lano Novak. Sem gledala vse v bistvu bolj kot ne za nazaj, ker nisem nič uspela gledati. Zdaj pa bom izžrebala nagrajenko nagradne igre za Makeup Revolution, tisti adventni koledar, ko sem nekaj stvari vzela iz koledarja in rekla, da jih bom podarila. Zdaj gledam smučanje. Čeprav ne vem zakaj, ker ni novega našega in potem, mislim, vse mislim, da ni, no. Gledala sem ful, ko so naše tekmovale, zdaj pa me to nekak na... Ne vem, kaj je kdo naš. Mogoče pa je. Ne vem, gledam, ful rada gledam smučanje, drač pa tote zimske športe, ampak zdaj letos me nekak ni potegnilo, ker pač ni nobenega našega. Skopiram link od mojega videa, pa bomo zdaj kar izžrebale eno nagrajenko, ki bo prejela vse tiste stvari iz Makeup Revolution kolendarčka. Klaudija Ratajc, čestitke, nisem še nič poizkusila. Tako, Klaudija, pa boš zdaj poskusila par stvari od Makeup Revolution, bolj sem vesela, sem izžrebala nekoga, ki ni poskusil še nič. Klaudija, imaš od objave tega tvojega imena en dan časa, da se mi oglasiš. Pošli mi naslov na e-mail, preko Facebooka, preko Instagrama, kjerkoli. Kolikor se Klaudija ne bo oglasila, bom pač izžrebala eno novo, ampak za zdaj so se vse nagrajenke še oglasile. Tako da sem ful vesela, da me tudi spremljate ne samo nagradne igre, ampak tudi pač moje vloge. Tako da to je to za danes. Mogoče se še kaj oglasim kasneje, ne obljubim. Ta vlog bo ful dolgočasen. Se vidimo še kasneje ali pa jutri. Evo, pa se še vseeno malo oglasim za danes. Moram malo svetlobe narediti. Malo bi še. Zdaj si bom pripravila smuti. Z mojim... Evo. Gorenje smoothie makerom, karkoli, ja, pa tudi ne mislim, da pa je stavno. Ja, pa ga imam že kar dolgo časa, pa je kar ok. Pomaranča, jabolko, kiwi, čeprav imam že ful neke boge, ampak mislim, da so domači kiwi. Kiwi, banana, tota je že tu imala boga, pa eno čudežno sestavino. Ingler. Zdaj malo nekaj grlo bo te bolet. Pa bom malo ukrepala prej, preden se karkoli razvije. Pa še cimet. Zdaj da grem na delo. Pomarančo olupim. Še kiwi olupim. Zdaj se še malo vidimo. Kiwi ima v bistvu ful dosti C vitamina, tako da je zelo priporočljiv v tem času. Malo še bom dala jabolka. Ingver,
za katerega mislim, da sem že parkrat rekla, da se ga da ful malo, ker ima ful močen okus, tako da tisti, ki še ga niste uporabljali, gre ful močen. Taki košček je dovolj, mislim, da še preveč. Banano, verjetno bom vzela pol, ker je čisto dovolj, pa družbo sem dobila, ne? On vedno pride, ko je banana v igri. Dobro. Ja. Malo še dam, kot sem rekla, cimeta. Mislim, da treba malo vode. Dobar, res je to za danes. Zdravim na svoj malico. Lepo se imete. Čau. Hejla. Danes je petek. 29.12. In jaz zaključujem zadnji vlog v letu 2017 in zadnji video v letu 2017. Ful hitro je minila, glede na to, da sem s svojim YouTube-om začela komaj julija. Ja, julija. Sploh ne vem, kdaj je minila. Zaključujem zadnji vlog v letu, zadnji video, zadnji vlog v letu 2017. Želim vam vse lepo, lepo praznujte, kjerkoli boste, pa tudi če boste sami doma. Mi se pa vidimo ponovno v novem letu 2018. Ne pozabite sodelovati v nagradni igri, tudi preko Facebooka je ena nagradna igra, lahko ste gledati. Tukaj je ena nagradna igra še, ki se konča prihodnje leto, enako tisto na Facebooku. Zato, naročite se na moj kanal, všečkajte ta video in se vidimo v letu 2018. Čau!